Kako težko je brat misli in koliko hiter se skupina štirih ljudi poenoti na isto valovno dolžino, bomo videli. Ta zmaga je votla, okay? Se ta del bomo zbrisali ven, ne? Ijoj, kaj delamo? Komedija, najnižja oblika, ne, gledališkega ustvarjanja. Z mano v studiju so Lucija Harum, Matjaž Peklaj in Sašo Stare in igramo družabno igro Wavelength. Ta se igra tako, da je vsakič eden v skupini psychic oziroma vedeš ali pa prerok, medi. Ta potegne kartico, na kateri vidi označen razpon od ene skrajnosti do druge, potem pa mora ostali skupini z eno samo besedo oziroma z enim namigom predati točno mero tega razpona. Zdaj zveni zapleteno, v resnici je ful zabavno, boste videli. Podpornik tega videa je spet To je to, ful vam hvala, zdaj pa poženimo Wavelength. Zdaj pa začenjamo, igramo kooperativno in naš cilj je, da premagamo hišo ali pa igro. Ja. Aha. Ja. Če dobimo... Saj hiša zmer zmaga, Nik. Sem več kot 16 točk imamo, to ni niti 21, tako da z 16... To in 21 ni niti 25. Če dobimo 25 točk, smo pa neverjetno povezani in res uigrani. Je to je cilj. Ja. Če ne dobimo 25, smo vsi luzeri. Tako. In se nikoli več ne vidimo, okej? Tako, okej. Okay? Prekinimo ja. Stike za zmeri. Ok. Ker do zdaj smo se puno. Ok, se pravi worthless pa priceless. Nič vredno pa ne predstavljamo. A nisi gledal nek reklam? Men gre ja tudi reklama znanega ponudnika kartičnih plačil po glavi. Tako. Ah! Kovanec za 20 centov. Oh, grozen. V kjeri državi? A tako prenormal, tako nekje? Tle. Globoko, ok. Sicer noč ne dobiš, ampak ni pa najmanj. Ja, ni pa 5 centov, ker je res tako grozen, ali pon bakar. To je res. Sorry, sam že 1 cent ni najmanj, kar lahko ne, pač lahko so stvari, ki so še bolj worthless. Kaj nula je. Aha, recimo, da dobiš dolgove od nekoga. Je pač lahko, ne vem, ali pa pač, ne vem. Kaj je še bolj worthless? Usluga. Od nekoga, ki je res bedna. Ampak bedna usluga. Ja, bedna usluga. O, grozen. Pač, res, ker en cent ima neko vrednost. Sam, a je on... Zelo mehno, ampak ja. Ima. A je on razmišljal zdaj... To globoko. Ja, to kateterično, ali je šel dnar. Velik je vreden milijon, mal je vreden nič dnarja, ali pa minus, pa imaš pa 20 centov. Eš, kaj za te velik dnarja, kaj za te velik dnarja. Pa predvsem, a je neprecenljivo dnar. Pa res. Pa res. So izkušnje. No, o tem sem prej govoril. Ja, a ne? Ja. Jaz še zmer mislim, da smo zelo blizu nule. Ja, ajde. Bel dol. Ajde, ja, da, absolutno bel dol. Ja. Jaz bi, jaz... A še bel dol. Ne, ampak, če bi bilo bel dol, pa bi pa on dal še neki, to je 20 centov. V redu, okej, imaš prav, imaš prav. Nek je, ja. A se strinjamo, načeljamo s tem? Jaz se strinjam s sabo. Da mu tako. Ja. To je psihološko zelo zdravo, ja. Tako da to je dobro. Me, jaz, če se vidno strenjam, to se jaz strenjam. To sem se losal neke odgovornosti. Ajde. Kaj? Aj štirka? Aj štirka? Aj štirka? Ja, štirka. Bum! In to za prvo! Ja, da se, da se. Lepa. Okay. Zdaj, zato, ker smo zadeli štirko in igramo kooperativno, bomo v resnici dobili 3 točke, štiri, ampak dobili bomo pa eno novo kartico na tale naš kupček. In tole omaknemo in gremo pač na naslednjo, ne? Ne moram verjeti, da smo rukali štiri na prvo. Zdaj, ja, ja, da se. Ja. Se aha, zdaj moram jaz najprej... Hiter razočarani. Zavrteti tole na ključno, vrtiš, ja. Tako da se nekje skrije. Se, pa pa odpreš modro... Zdaj, če bi se potrudil, bilo vidimo. Aha, okej, okej. Ne gledat. Se in to. Zdaj ne vidimo. Jaz gledam Nika. Kaj zdaj? Zdaj pa vidiš, kje ti to stoji. Jaz pa pokrfej, skadrač ne vidim. Okej. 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 Asi? No, ja. Kaj imamo? Ja, ta kartica je pa... Boring topic, pa fascinating topic. Ok. Tako da... Oh, fuck. Torej, na tisti strani je izjemno dolgočasna tema, tle pa ful zanimiva. Zanimiva. Tako je. Kar je zelo... Odvisno od tega, kako dobro tebe poznamo, da bomo vedeli. Ker sploh ne vem, ali naj grem tako, kaj je meni zanimivo, ali moram probati razmišljati, kaj je vam zanimivo. Ja, jaz mislim, da je to odločitev, ali boste vi razmišljali, kako jaz razmišljam, ali moram jaz razmišljati, kot vi razmišljam? Ej, nekaj od tega se zgodilo. Ne, možda tudi, da ne bomo nič razmišljali. Baby, ne bomo, ja. Kaj pa če glih obratno? Ampak jaz se, samo moje, ne vem, če lahko rečeš, jem razmišljala tako, kot jaz razmišljam, pa ne moramo se zmeniti to, po moje samo moč narediti.
Hrana. Ok. Jaz vedno govorim o hrani, ko se gre, se pravi, potapljaš se na tešče, ne, na dah. Ja. Yeah. In vedno se govori o hrani in takrat je to ful zanimivo, ker pač si lačen kasvina. Pa če si kam potval, pa prideš nazaj, pa rečeš, veš, kaj pa jejo na Portugalskem. Ne? Sam, a je to res zanimivo, kaj ti kdo govori? To je tako, kaj folka ti kaže, obnavljam strmane, to je res, ja. To je toliko zanimivo. Ja, wow, fotke od stene so bele in ravne. Ja, to wow, to pa res, les na tla, nor, nor! Ok, ok, kaj, pa se bolj nagibamo, da je hrana boring, ali kaj, ampak hrana je lahko tudi ful zanimiva, no? In meni je debata o hrani kar slaba, no? Mislim, tako, zelo ne, mislim, ne rad se pogovarjamo. Zihar smo bolj nad boring, no? Dajmo tako. Kaj je, mislim, da ja. Kaj je na polovici? Kaj zame je recimo na polovici vreme. Zame vreme, tako... Me, bolj dol. A veš, zame, vreme v debati je zame to, kar je flaša viskija zadarila. Pač, nič drugega se nisi spomnil. Sam, ja, če se pogovarjaš o tem, danes je pa vreme kar naredilo, pa rečeš, ta stara si videl un orkan, kaj je šel češ, pa je bajter dvigoval, pa... Lej, kakšen lej, kumulus tam gor, pa, recimo. Kumulus? Lej, ja, lej ta oblak, ki je v obliki tvojega ksihta. Ja, okej, razumem. Se pravi, ne, če si malo pod... Ne, ampak, veš, zdi se mi, da je hrana podobna zgodba, ne, ker hrana je večinoma boring. Ja. Sam lahko je pa tudi zanimiv, ne? Pa tudi ona je rekla hrana, tako jo je vrgla noter. Ja, ja, ja. Ja, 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 mislim, da njene jete tudi je zelo boring. Ne, ona hrana je že... boring. Ok, jaz se strinjam s tole Matjaževo hipotezo, da nismo dlje, da nismo v spodnji četrtini, ampak smo tle nekje. Ja, ni, definitivno so bolj boring stvari, ne? Ja. Bolj boring topiki. Recimo... Vrste svinčnikov. Wow. Maš fascinantno. B. Ja. Maš 2B. Ja. Par... Maš HB. Ja. Tudi ena B imaš, po mojem. Pa, kad ti ljudje razlagajo... 7B pa 8B. Ja. Absolutno, pa kad ti ljudje razlagajo o teh, kva so že, no? Teh Rubikovih kockah. To je kar... Sorry. O, gledaj, do sice kont prej sem jaz. Razvam šala. Ne, ne, se vem, se imam tri videe o Rubikovih kockah, ki jih noben ne gleda. Tako da, no... Dej linke, zdaj se bo pojavil, čakaj. Zdaj se bo tlele pojavil video. Klikam gor, pa vej pogleda to, ker je dober, se je, ne? Mislim, ja, ja dober nismo, je. Mi nismo gledali, ne? Ja. Zdaj ne vem. Vsaka stvar je lahko zanimiva, to zdaj odkrivamo, ampak... Ja. Ne, ne, jaz se strinjam, da je eno boring, pa tam nekje na sredini, se strinjam. Jaz bi šel, pa bolj gor, iskreno. Jaz bi šel tako, ja, ker vse smo ful enih možnosti nevali, kako je, ne bi bil na spodnji četrtini, no? Ja, pa, a smo tukaj srečni? Jaz sem srečen. Comfortable s tem, ja. Okay. Prav, pa trrrr. Čakaj, dajmo sam pogledajmo Lucijo, kaj je poči. Ajde, ne da vidimo, ne da vidimo. Daj, flipen. Kar daj. Boče je hran, je in vidimo bolj zanim. Ja, te ti, da vidimo. Viš, ko me nista poslušala, ne? Ok. Moja mentalna aktivnost, pa fizična aktivnost. A to ste nastavili zdaj. Kao, smo skupaj friendi, ja veš, no, ne. Okay. Mental activity, pa, a še malo držim, pa physical activity. Dost pa ful rad držiš stvari, nekak imaš ta mode. Pa ja, okay, ve, da ga kamera ljubi. Prodajam stvari. Prijatelj, ko želih, ko so želih videa kaže, tukaj je video, a res tega ne veš, ko si ga lahko obejte podcast, zaneš v Novakov, gledaj. Ok. Ok. Všeč mi je ta tonalna ponazoritev razmišljanja. Bruda je. Prav slišmo. Nekdo je jedel mojo kašo. Ok. Sekundo bo trajalo. Ja, kar vzem si čas. Kar vzem si. Tudi se ne zgodi. Se ne ni treba to hitro, kaj jaz sem. Jaz sem bila tako ful, ja, ultra, pač, jaz sem res tako bam. Sam pač, lahko si zameš malo več časa. Ok, ne vem, kako drugače to reči, zdaj nimam ideje, ampak upam, da je to pravilno. Računanje z vezanimi rokami.
To je skoraj zakrnije. A je to računanje na pamet, hočeš? Ne, ne smeti, da se še oče. Kar si rekel, si rekel. Računanje z vezanimi rokami je... Je to pač kao skoraj sam... Skoraj ni pravilno. Mislim, da je... Pravilik, jaz, mislim, da je sa, jaz mislim, da si... Ja, po mojem... Pa, da se izogaš... Po mojem sta to dva. Ja, jaz tudi mislim, da. Ne, ni res, jaz pa mislim, da je to računovodja, ki ima ful nekih fetišov in... Pff, to je pač... Ful bolj... Pa rekel, si bom jaz zakomplicirao malo njemu... letos bilanco. Ja! Njemu je fizično pač... gospo, ne? Ja! Ne, pač... Ja. Ne, jaz mislim, ja, da je... Ja, to pač res noč se ne premikaš. Jaz mislim, da je Saša bil tako... Ko je pa najbolj zarazmišljal? Pa to neko računanje. Sam, a sem jaz na kaj pozabil? Kaj če se še vedno kaj dadi? A ne, uno, kaj kalkulator lahko. Pa tako lahko. Tako lahko delaš. Ne, računanje z vezanimi rokami. Lahko še kaj. A je vlodko. Kaj pa imajo smakr na zlobi. To je mentalna stran, jaz mislim, da smo... Pač meni tako kao najmanj. Tako, ne vem, tako, ja. Kao, da se pustimo malo. Dog face, tako kaj. Sam, a je res računanje najbolj mentalna aktivnost na svetu? A to je definicija kao mentalnega dela? A ja, aha, vidiš. Računanje. To je zdaj zanimiva stvar, ne. Ker jaz gledam skozi tako prizmo, kaj je on rekel, koliko je pri tej zadevi dejansko mentalnega pa fizičnega. Ti pa zgleda razmišljaš, kako je od polovice najbolj mentalna stvar, pa od polovice ja. Najbolj fizična ja. Stvar. Jaz sem ti imaš lahko stvari, ki so oboje. Jaz mislim, da recimo so vedno oboje. Recimo boks, šah. Ja, zelo znana to je kar na sredini, ne? Ja. To dejansko obstaja. Ja, a ja, ne, to res... Če ne bo video! Ja, to dejansko ja. Obstaja. Eno rundo... Saša, Saša ja, to sem zmenjena, da bova šah. Ja, ja, ja. Eno rundo, kot igraš šaha, pa greš pa eno rundo boksa, se pa greš pa nazaj za mizo šah igra. Čak, sama, zdaj pa sama, da ste to hecata? Ne, ne. Prav res, prisežeta. Ja, in to bova mi šla. Sam ne veva še, kje se ja, to dela. Ja, to je kam dolam majka, da presežem. Pej na pogugle, okay, zdaj lahko pogugleš. Okay. Ne, z telefonom tam, ampak bomo okay. Dal yeah. En video ne, za bistu, box shot. She's gonna play the handshake, and I think it's coming. And Dina actually thinks because she doesn't want to face it. Fight! Here we go! First round underway, Dina and Andrea! Andrea coming out with a big jab, throws a big overhand right, a whiff, and some punches landed to the temple. Pa pol naslednji video, na mest teh tvojih kock, boksšak, kaj gre delat, boksšak. Če smer je ful mentalno, ampak z vsakim udarcem manj mentalno. Je dobro fizično razvoj. Ok, ja. jaz sprejmem mogoče to, da smo... Ja, jaz bi šla čist dol, ja. Ja, jaz bi pol pustil tako, a veš, za, to, je pa, to so pa zdaj izkušnje, ne? Aha. Ker nikoli ne sme biti štirka na polovici. Ne, in se pravi, če to takole malo dvigneš, razumem. Ful več ujamaš v resnici. Razumem. Okay. Ja, pustimo tako. Cool, ja, jaz sem kar za to. Ajde, daj. Ujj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 j
čist en klik previsok smo. Tako da tri točke, ampak ne bo pa nove kartice. A zdaj sem jaz. Ja, zdaj si pa ti. Zdaj imaš eno ful dobro kartico. Go, Nick, go. Oh, napredna. Normal greeting, a weird greeting. Normalen pozdrav, čuden pozdrav. Mislim, da imam. Ja? Ja. Ste? Okay. Ja. Ja. Zdravo, zdravo, zdravo! Okay. Od vseh stvari, ki bi jih lahko zvedal, ne, je to še vedno med normalnimi. To je zelo normalno, ampak tako, mečka na čudaško. Mislim, tepe zelo weird. Meni je, ne, ni mi zelo weird, ampak kaj pa je, dajmo postaviti kontekst. Ampak jaz bolj izhajam iz tega, da pač recimo meni na sredini tako en zdravo. Ja. Pač to je tako najbolj navaden. To je pa tako že malo zdravo, zdravo, a veš tako? Je pa že tako malo smo začeli neko futbol preteral, kino, ne? Malo smo preteral. Na sredini med čudnim pa tem ti je zdravo. Ja. Je pač tu. Kaj pa je najbolj normalen? A ja ne, valjda, najbolj ja. Normalen je tam. Ja, ja. Sorry. Najbolj normalen je, ja. Najbolj normalen živel, je pač ta zdravo. Ja. Ja, normalen je na tej strani proti nama, Lucija, okay. Tako da jaz bi recimo rekel tole. Okay. Ne, ker malo mi je čudno, ampak je pa še vedno zdravo. Ni, a veš,
Mislim, jaz dejansko poznam ljudi, ki te pozdravijo tako vedno na nek ta način, ki je tako, oh, pozdravljena Donis, upam, da ti slonce sije na tvoje njivi, mislim, tako poznam ene dva taka človeka. In to je čudaški pozdrav. Te bom predstavil. Ne, hvala. Ja. To je čudaški pozdrav, ne? Ja. Mnogo bolj kot zdravo, zdravo, zdravo. Meni se zdi mogoče, da je to celo malo... Jaz sem hotela pogledati. Aha, normal pa weird, okay. Pa weird. Jaz mislim, da je to mogoče celo malo bolj normal, da smo tukaj nekje tako. A lahko še enkrat narediš, kako si gledal? Zdravo, zdravo, zdravo! Sam jema ne ta tako... Mal je serijski morilček. Mal je taborniška budnica, no, tako, mal je ta scena, ni. Maybe malo gor še damo. Damo malo nazaj. Ne bo trebno jim trikrat rečeš, ne? To je on trikrat zdravo za nasprotno moško. To je tako, kada bi... Zdravo, zdravo! Dio, dio, dio! Kaj reči sad? To je tako, kada će bi te jest uprašal kašen se ti jezdim, veš, recimo, tebe, pa bi ti rekla, pa, fajn, v redu, cool. Veš, tako, pismo, tu ni vse okej, a ne? Pa imaš tudi, veš, tako, recimo, predstavlji si ta pozdrav, a ne? Pač, če nekdo pride v prostor, tako, zdravo, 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 lahko dost normalno. Če so tri ljudje to? Recimo, a veš, naprimer, ne? V redu, v redu, ampak, tako, gre čez. Zdaj pa, recimo, da sem videl srečava, pa ti me rečeš zdravo, in stavim nazaj, zdravo, zdravo, zdravo. Smo že malo tako, znači ni več v toku redu. A nas vedno bolj učudno vleče. Če bi se videla tako srečala, pa ti meni to rečeš, cel potek na enega pogovora bi se jaz pretvarjal, kada je to najbolj normalna stvar, ki se je kada bolj zgodila. A bo trenutko, kada bi šta nimo svoje, bi rešil, oh, ta Lucija je pa čudna. Pa sam v imeniku ne se javljaj. Ja, ne javljaj se. Tako da ja, lahko, ja, tudi ni to šlo. Ja, a smo pol še malo bolj prečudili. Drgač, s temi, da pa ne mežikaš obi. Da si še malo... A veš, da imaš ta pogled, da si to pa zdravo, zdravo, zdravo. To je pa že malo pluc celo, ne? Malo je. Pa pa priješ tako 5 cm prebliz. Ja, ja, ja. Zdravo, zdravo. Skozi bolj je weird. Sam, če pa naprimer pozdraviš gluhega detka tako, je pa to zelo normal. Ne veš, kdaj je v mestu slišu. Kdaj je dobro slišu, je pa to čist normal. V resnici. A pa gajmo malo nazaj, da... Jaz ne vem, če bomo mi... Dejansko mi je cel spektr, se mi zdi... Ker soli, tako da maybe smo tle, ali smo tle, kjer smo. Ja, dej. Jaz nimam, ja, lahko je. Izvoli mi. Koliko je bil? Jaz sem skor zikr, da je bilo. Ja, res sem ga premaknul. Dej, lahko pogledamo posnetek za nazaj, please. Dej, da se natrni. Dej. Daj, Noro! O, šokira, ješ ti, štirka je! Ja, pa smo lahko zadovoljni, ker je res bila štirka, no, res je bila! Res je, Noro! Ta zmaga je votla, Nik, okej? Votla! Pa če je bila, no! Bila je, bila je, bila je. Jaz se zdaj počutim, kaj sem goljufala. A ne? Ja, a ne, da. Ne moram. Nismo goljufali, no, jaz... No, bo nikdo kazal. Komisija za integriteto in... Okej. 3 točke pa ena kartica. Zvolim, Lucija, tvoja kartica. Aha. Ta bo huda. Okej, jaz sem pa zdaj... Useless body part, pa useful body part. Kam moram biti to? Tjale. Sem le, in zdaj jaz to vzamem. Se pravi, deli telesa, kaj uporabljam, kaj ni. Ja. Kar zakonjame. Ja. Okej. Ja? Jaz sem kar rekla koleno. Koleno? Zdaj le, proti moji strani je useless. Ja? Tam je pa useful. Ja, meni se zdi koleno kar useful. Meni je useful. Zelo uporabno. Ampak so pa ljudje, ki so brez nog, ne sam brez kolen, pa tudi živijo. Ampak imajo umetno tudi koleno. Skoraj nobena proteza ni ena dila več, ampak ima vedno koleno. Mogoče ni toliko useful, kakor možgani, srce, pljuča, ne? Ali pa prsti. Ali pa prsti. Jaz se strinjam, da smo
na uporabno, ampak nekje na sredini uporabnega, recimo. Se pravi, malo višji, takole, recimo, bi bilo. Ma jaz se tudi v resnici kar strinjam smo, s tem. Smo kar trofne, ne? Jaz mislim, da smo. Ne vem, moramo odpreti, bomo edina, videli. Edina stvar, ki ima noge brez kolen, je miza. Rabiš kolena. Mislim, pajki. Pajki ima več kot eno koleno. Je to koleno? Ne vem. To pa zdaj pa nobene tudi vedne. Ti ne veš, a lahko, vema, a lahko vedeš pajek dneva. Izpahne kolena. Dej, ajde, jaz sem za to. Okay, izvoli, Lucija. A jaz? Ja. Ijoj, kaj delamo? Trojkica. Lepa, skor. Lepa. Skor! Bravo. A ja, majhna številka. To. Velika številka. To je zabavno. To bo the best. A si že, si videl, kje je? Okay. Ja, videl, ja. Saša vedno, ko razmišlja ta obraz groze, tako je vedno je tak... res je, kada je... Ja, ka boli. Ka ni navajen, veš. Ka boli. Podobno je, kot prej, ko smo imeli neprecenljivo, pa nič vredno, ne? Pismo. Ja. Ja. Probo bom, mam že. A že imaš? Ja, imam že. Ajde. Kar bodi. Probo bom, lahko da čisto valim, ampak v moje glavi ima nek smisel. Pi. O, nisi šel tja. Ja, šel sem tja. O, šel sem tja. Ja, število pi. Ja, prvi ges je tako, da gremo na neskončno, pa da gremo... Ja, ampak to ne pomeni več o velikosti. Ja, velikosti. Ker je največ kot tri, ampak pa je neskončnost tam po tri, ne? Ja, neč več ja, ni. Ja. Če imam pi banan, imam manj, kakor če imam štir banan. Točno to. In če imam milijon banan, imam ful banan. Tako da, mogoče smo res nižje kot prva četrtina, bi jaz rekel. Ha? A smo toliko drzni? Pravo, ja, mislim, ko če tako gledamo, pa smo kleniki, ne? Ma jaz bi vsaj rekel, ampak vse smo malo skončili, ne bi šel tako, kao. Jaz mislim, da smo zdaj to tako malo ena ideja, malo drugo za drugo odločati, ja. Falili, da smo v mlačnih vodah. Moramo ja. Se odločati za eno stvar. Jaz mislim, da če bi on hotel tiltati v mehno, bi sigurno zbral neki drugega, ko krpi. Meni tudi to meni. Kaj, če je on vse en razmišljal, da je nula na sredini, pa je hotel s pijem povedati, da je to malo... Sam to bi tudi lahko rekel dva. Zakaj pi? Mislim, ja, nekaj je tle. Ti si mu zadnjič, na zadnje prebral misli, ne? Tako da ti si naš najbolj sašolog tle, ne? Sašolog? Veš, res ima nek občutek. Vse, kar sem rabil, je bilo par kamer v njegovom fletu. Pa ta, pa ta glas se mi zdi, da se to pomaga. Kako vidim, kako razmišlja, kje sam tako, veš, pi. Da zdaj tle nekaj. Ja, da gremo to. Mogoče sem jaz na glas sam sebi rekel, Sašo, pi, več moraš piti. Ne, okej. Okay. Kaj bi pa hotel zdaj čakal? Ja, to je ključ. Ja, pi bom rekel. Zakaj bom rekel pi? Zato, ker je menjšna cifra, sama pa velik številk. Tako da je oboje, ne? Tako da je nasred. Na sredje. Kako se je vrnil iz tega izleta v tvojo zavestinje? Okej, okay, jaz... Malo čez. Okej, okay, okay. Jaz sem prepričan, da je nekje kle. Jaz sem prepričan, da je na tem nekem razponu. Je, je, je. A imamo konsens? Imamo, imamo tak stežka konsens. Demokracija deluje! Okej. Okay. Oh, what? Tri. Trojkica! Mislim, ja, da vemo, in, kaj je... In pospravl kamere, ker to je še scary, ker sem iskal... Mehna številka, ampak je gre pa v neskončnost, kar je velik. In ni mi všeč, kjer ton uporabiš, ko mene uponaš. Sam je mehna številka, ampak gre pa v neskončnost, se pravi na sred. Smo na 15 točkah. 15 točk. Ja, kar pomeni, da če osvojimo vsaj še eno točko, smo igro premagali. Ja, ampak rabimo kakšno štirkico, če se hočemo še kdaj videti. Ja, ja, kar nekaj štirkic bomo še mogli trofati. Ja, ja, ja. Okay. Ali pa poželeti besedo. Jaz imam inessential pa essential, se pravi bistveno pa nepomembno, ne bistveno. Ja, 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 ja. Živem, fine point, okay. Ja. Živem, fine point. Živem. Hvala Bogu, da si nas zdravo, slišal. Zdravo, te... zdravo, zdravo! Grozen! O ne! Ajde, boj. Slepič.
Aha. Kaj pa imamo sploh, čekaj, kaj? Inessential pa essential. A ja, inessential pa essential. Oh, fuck. Okay. Ja. Ja, to mora biti nekje na sredini pa malo čez. V essential. V essential. Meni se, ja, ne vem, ne. Kao, ker je... Sam še vedno so te otroci, ki zelo hitro zgubijo slepič, pa nekako preživijo. So malo tako blanje, ja, pač res, ja. Ne vem, če je, bi ga dol... Zdaj za full essential, ampak ni pa toliko podnuku, ker... Ja. Ne. Ja, mislim, slepiče kar ben dajajo, ne. Mojemu bratu sem kar... Slepič pa mandi, ne. Sem operiral, ki je bil mehan, sem operiral, pa sem rekel, mač, jaz smo že tam, pa sem mu še slepič odrezal. Kar najbrž ni bilo najboljš. Ja. Tako da jaz bi šla gor. Takole, recimo. Se pravi, to je od nepomembnega... Ja, to je ta nepomembna stran. Ok. A bi šli višji ali nižji? Zdaj mi je obarva njo. Ja, ja, ne, ti... Se navajena, to sem jaz polo gotovo, pa sem jaz začel tebe gledati. Ne, ne, ja. Sem navajena, da da pomembne odločitve v najnem življenju sprejemajo ženske. Mogoče, mogoče. Tako da je na tebi. Meni je to ok, če je tebi. Ja, jaz sem bila načisna na začetku, tako malo proti sredini, zaradi tega, kaj sem se prej pogovarjala, ampak je res to vsem dosti najpomembna stvar. Še zmerja, ne? Ne, ampak tako, če pogledaš vse pomembne stvari, tako sploh vse pomembne stvari v lajfu, ja, je slepič v bistvu res nepomemben, no. Ja. Ker pač, že če gledaš sam dele telesa, je slepič mogoče bolj nepo... Je recimo A je on vse dal, vse vesolje dal na, ja, na to skalo, a je dal nekaj manj. Ne? Pa še kad ti v slepič zamejo, basically malo skušaš. A res? Ja, mislim... Pokliči se mi kirurgi. Imam nekaj za vas. To kar mandli. Neki kar ful, ne vem. Ja, kar ni. Pa normalno živiš naprej pa. Ja, I guess, ja. Čeprav lok je nevaren. Mi smo še govorili o tem, koliko stresna je ta vloga človeka, ki mora biti tih med tem, ko... Ja, sem to zhotil. Ko ljudje masakrirajo, kar si hotel. Zaradi tega pogovora prej meni. Jaz čist iskreno sem povsod med tukaj, kjer smo zdaj, pa med... Pa med tle. Tle, ja. Idemo bolj nekaj sredino tega. Strinjam. A smo pa bolj tukaj, ali kaj? Jaz sem bolj za... Nekaj med tega si zdaj pokazal. Jaz sem bolj za manj. Pa pa še mal dol. Ja, mal dol. Tle smo tako. Dajmo probati. Dajmo. Ja. Ok, butim. A lahko preden to odkrijem, sam zavrtimo počasen posnetek tega, kar je Lucija rekla takoj, ko ste se začeli pogovarjati. Ta prva stvar, ki jo je rekla. To mora biti nekje na sredini, pa malo čez. Ja, čak, kak se to... Tako odpali. Tam, tam, tam. Aaaa! Na sredini! Morala bi jo poslušati, takoj! Ta prva stvar, ki jo je rekla, bi videla, morala biti sem tako, ja, prav imaš, in gremo. In to je lekcija, ki sem jo dobil zdajle iz tega. In v bodoče bova še več prepuščala ženska. Tako, samo ti zdaj. Ker jaz sem se res spricoval samo na našo debato prej. Debato, ja. Jaz sem pač najbolj strong stvar bila. Ja, pa začneš razmišljati. Oh, grozen. Kar je lekcija za life. Dostkrat preveč razmišljamo in si uničimo. Mar se katero izkušnjo. Tudi na instinkt je treba biti pozoren. Ok. Zdaj pa razen, če bo šlo briljantno, je to zadnja. Ja, ampak če bo, vsaj moramo zadeti, da sploh zmagamo, ker zdaj smo na tem, da niti ne... Premagamo jih. Malo smo bili tako, pa malo bomo. Imam sad song pa happy song. Bog ne daj, da bi crknil televizor od Adija Smolarja. Se pravi na razmerju med žalostni komad, vesel komad. Meni se zdi to ful vesel komad. To je ful vesel komad. Si kdaj poslušal besedil? Ja. Ampak... Bog ne daj, da... A ja, pa res je, kar žalostek. Ja, kar smo... To je po mojem nekje na sredini, ja, pač po vsebini je kao ful grozen. Ja, po... Mislim, ni ful grozen. Mislim, ja, kako, govori o tem? Bog ne daj, za njega je to tako najbolj tragična stvar, ki se lahko zgodi, ja ne. Sebe. Eno lekcijo smo imeli v prejšnji rundi, ne, da je Lucijin instinkt bil zelo dober, ne? Ja, jaz bi napolno sledil temu, kar ona reče, zato, ker se je empirično izkazal, da ima večkrat prav. Ja. In tudi zato, ker se s tem jaz operam kakršnakoli odgovornosti in krivde. Ne može mi malo razmisla. Jaz sem zelo comfortable, da ona namest mene. Nekak tako si bila, kaj? Sredina, ne? Na sredini, ampak... Bo happy? Malo bolj vsed. Malo bolj vsed? Ja, ker njih je, mislim, še zmene prisoten mesič, ne? Je pa res, da je tako, bolj tako svarilo. Sam je to legendaren komata, ne? Je.
zelo vesela melodija. Jaz sem kar sredina nekje, sredina, se mi zdi, da je dost. Sredina, na sredini, ja. Ja, nisem za... Ja, ne se zdi, da ja. Čak, kaj pa... Čak, kdo kdaj to delo, obadi v smolani. Kako? Bog ne, da mi se zdi, to je neka narodno zabavna verzija. Zdaj, na nas je, ja? Prijatelji. Ok, na nas okay. je zdaj, da se odločimo, ali hočemo, ali imamo ta eri tudi kao, moramo zmagati, pa tole zakompliciramo v PM-a. Ali pa se vdamo v sodo, pa rečemo, kar bo, pa bo, pa vržemo tole kozmično kocko, pa rečemo, da smo comfortable s tem, kar je tle. Mm. Sam lahko pa rečemo, ej, mi moramo zmagati, ampak vemo, da imamo prav. Mene to, mislim, karkoli kar je ona rekla. Ja. Ok, dajmo to narediti, ja, dajmo to narediti. Okay. Dajmo. Ajde. Tako? Tako. Bomo pa pogledali, kam je vmes nastavila prej, ne? Ker... Je bilo prej na štirki, ne. Zdaj je pa na trojki. Moj instinkt! Tako da smo pa prišli na 18 točk in to je po pravilih za sodelovalno. You won! To je to. Zmagali! Če bi imeli še eno točko več, bi bili pa on the same wavelength. To je bilo dober. Če smo vas zamikali vsaj malo za ta špil, je link do te igre spodaj pa do cele kategorije ja. Takih podobnih igr pri To je toju. Matjaž, ful hvala, da si nam predstavil to ja, igro. Ja, z veseljem. Da so igrati tudi tekmovalno, ne? Mi smo se zdaj odločili za sodelovalen način, ne? Okay. Ker, ja. Ampak žal ne bomo tudi... več mogli igrati tekmovalno, ker se zdaj vidimo zadnjič. Me je veselilo, super. Ja, to, to je malo narodno, jaz smo še stvari posebej. Kamere moraš še odnesti, ja, ne? Ja, tako. Ja, no, bilo je pa to fajn. Je to. To je to. Ja, ja. Evo, tako da če vi tudi nočete več kakšnih friendov videti. Ja, probite tole z njimi.